Na današnjem naroku smo obravnavali tožbo na razveljavitev sklepov avgustovske skupščine iz leta 2009. Glede na to, da menimo, da je bila majska skupščina, tako imenovana stopnična skupščina, veljavna, smo pri postopku vztrajali zoper pravnomočno sodbo, s katero je bila majska skupščina spoznana za nično, so bila namreč vložena izredna pravna sredstva, s katerimi verjamemo, da lahko uspemo, zaradi tega se nam je zdel smiselno s konkretnim postopkom nadaljevati. Pri postopku ustrajamo, to smo jasno izpostavili, predvsem s pričo dejstva, da smo podali pobudo za dopustitev revizije postopka na Vrhovno sodišče Republike Slovenije in tudi iz razloga, da pravna praksa na tem področju ne obstaja, menimo, da gre za tako pomembno vprašanje, ki zahteva tudi tovrstno skrbno obravnavo, zato računamo, da bo revizija dopuščena, v kateri seveda menimo, da bodo ugotovljeni in pripoznani tudi tisti argumenti, ki kot kaže doslej niso bili na okrožnem sodišču v Celju po našem prepričanju ustrezno obravnavani in upoštevani, vključno z številnimi navedbami prič, ne nazadnje tudi akterjev samega dogajanja, vključno z ne nazadnje takratnim predsednikom uprave, direktorjem Boškom Šrotom kot lastnikom, ki je, kar žal ni bilo vključeno v zapis, zelo jasno navedel sam na tem sodišču, da vendarle očitno njegov preklic skupščine ni bil ustrezno procesuiran. Tako da tukaj so številni momenti, za katere menimo, da gre v smer tega, da je potrebno ta primer peljati naprej. Mi smo se tega podstopili tudi zaradi same prakse, ki bi pomenila v primeru, da obvelja pravnomočna, zaenkrat pravnomočna sodba okrožnega celjskega sodišča in po odločitve na višjem sodišču v Celju, takšne posledice za področje korporativnega upravljanja, sklicevanja skupščin, ki so nesprejemljive, nedopustne in na katere ne moremo pristati. Prepričani smo, da bi to pomenilo daljnosežne negativne posledice. Zaradi tega smo tudi v smislu zagotavljanja ustrezne prakse na tem področju in spoštovanja standardov ne nazadnje urejenih ekonomij, OECD-ja in vseh tistih momentov, za katere smo se izrecno zavzemali doslej ob obstoječi zakonodaji, ne samo ob naših predlogih sprememb in dopolnitev zakonodaje, da smo primorani s postopkom nadaljevati in doseči ureditev razmer na kot siceršnje okoliščine in stanje v Republiki Sloveniji kaže žal še vedno, na to že dalj časa opozarjamo, katastrofalne razmere na področju korporativnega upravljanja in s tem povezanih dogajanj in odnosov v Republiki Sloveniji.